Občina Radenci je ena izmed 8 pomurskih občin, v kateri bo odločitev župana padla v drugem krogu. Zato smo soočili Emila Šmida in Romana Leljaka, ki se potegujeta za županski stolček. Več o tem pa v pomurskem dnevniku, kjer poročamo o dobrodelni akciji Ideja tela. Govora pa bo tudi o otvoritvi novega negovalnega oddelka v prostorih stare porodnišnice. Glejte nas vsak delovnik ob 18, 20 in 21.30. Bodite v naši družbi.